Ker ti so najlepše, če jih meriš v številu ljudi, ki si jih spoznal. Ladit. Ladit en sala. V srečanjih. A boš ti? Nikakor ne samo v kilometrih. Čez planke v 14. sezono z Mojco Mavec. Ok, sva je. Lepo je, če se vrneš drugačen, kot si šel. Samo takrat si zares potoval. Stop. Dobro, stop. Pa greva še malo na okolje.